Pozdravljeni v Minutah za kulturo na televiziji Celje. V Vojniku so v nedeljo dopoldan odprli dopolnjeno razstavo galerije na prostem. Gre za reprodukcijo škarjerezov priznane vojniške umetnice Doroteje Hauser, ki so upodobljeni na tamkajšnjih garažah v centru trga. Kot pravijo, gre za edino tovrstno galerijo na prostem v Sloveniji. Doroteja Hauser se je sicer rodila leta 1877 v Gradcu, v prvi polovici 20. stoletja pa se je skupaj s starši preselila na območje današnje občine Vojnik. Tam je v začetku januarja leta 1946 v sicer še vedno ne povsem pojasnjenih okoliščinah umrla. Ker ji kot Nemki povojna oblast ni bila naklonjena in so jo nameravali razlastiti in izseliti, naj bi namreč svojo hišo zažgala in naredila samomor. Za njo so poleg slik ostali tudi številni škarjerezi. V Vojniku že nekaj zadnjih let veliko pozornosti posvečajo razvijanju turistične ponudbe, v katero vedno znova vpletajo tudi znane osebnosti iz občine. Tako je nastala tudi galerija na prostem Doroteje Hauser. Absolutno je naša osnovna naloga razvijati turistični produkt, se pravi ponudbo, ki jo lahko ponudimo ne le krajanom, ampak tudi naključnim obiskovalcem naše občine. Obstoječi ponudbi smo, kot rečeno, dodali tudi dopolnjeno zunanjo galerijo motivov Doroteje Hauser, poleg vseh ostalih produktov, ki jih pač našim turistom v Vojniku nudimo. Naš motiv je tudi, da pri nastajanju novih turističnih produktov sodelujemo z ostalimi društvi iz občine Vojnik. Tako smo se pri nastanku teh motivov povezali z katoliškim društvom Vojnik in pa turističnim društvom Globoče, ki so pomagali pri poslikavah. Prve poslikave so na teh garažah nastale že pred leti. Zdaj, ko je občina skupaj z javnim podjetjem Simbio uredila podzemno zbiranje odpadkov in z tega dela umaknila zabojnike, pa so lahko razstavo dopolnili in zaokrožili. Tako so predstavljeni zlasti motivi iz vsakdanjega življenja v tistem času. Prvotna ideja je bila, da tele površine, ki zdaj lepo izgledajo, prej so bile sive, neizvedene fasade, smo oblikovali galerijo na prostem in pa obstoječim sedmim motivom so se danes pridružili še pet motivov, tako da zaključujejo celoto 12 motivov. To pa so narejeni motivi po škarjerezih slikarke Doroteje Hauser, katere smo realizirali na tej galeriji. Najlepše motive smo izbrali, se pravi, in smo začeli pred 5 leti poslikavo teh garaž in to je bilo v 3 etapah. Se pravi, prva etapa tam na tiste dva motiva na zahodni strani garaž, potem pred 2 letoma smo še tule en del teh garaž in leto smo pa zaključili še s 5 motivi, tako da so te garaže zdaj kompletne. Seveda vmes pa ni bilo danes povedano, da smo pa poslikali tudi v sodelovanju za osnovno šolo, tudi škarpe na osnovni šoli in tam je tudi, mislim, da 11 lepih škarjerezov, ki so pa mečkam bolj otroško obarvani, to se pravi motivi iz otroškega življenja. In tako da vse skupaj zdaj in komplet, če pripelješ nekaj gosta, je to res prva galerija na prostem v Sloveniji, seveda slikarska, ne, imamo že Kostanovice pa te kiparske galerije, ampak to je pa prva slikarska taka galerija na prostem. Motivi so od družabnih dogodkov, življenjskih dogodkov, če pogledamo tule, znameniti vojničani, gospod Goričan, vinogradniški motivi, motivi otrok, ki se igrajo, motivi živali, pa razni dogodki od zaroke, poroke, rojstva pa do malih otrok in tako naprej. Tehnika škarjereza je bila nekdaj izjemno priljubljena, a hkrati tudi zelo zahtevna. Škarjerezi so natančna tehnika in kot danes ugotavljamo recimo v moji galeriji zelo raznimi likovnimi umetniki ali pa kritiki, kako je to gospa Doroteja Hauser delala, kako je to prefinjeno narejeno, ne moremo ugotoviti, ali so to bile neke škarice, ali je bil to nek skalpel, kako je to naredila, da so ti motivi tako prefinjeno narejeni in to je res, sodi v sam vrh evropske umetnosti iz tega obdobja, recimo to je začetek 20. stoletja, takrat je bil škarjerez zelo popularen in so veliko tudi študirali ti umetniki v Dresdenu, recimo v Dresdenu je tu študirala Doroteja Hauser, se tam verjetno spoznala z nekim evropskim mojstrom Kaskelajnom.
tega poznamo. In, tako da oprema likovna, knjig je bila takrat tudi, večinoma so bili taki škarjeli ali pa silhuetna tehnika. In, to se pravi, to je bila ena popularna zadeva na začetku 20. stoletja. Otvoritev so pripravili prav na obletnico njenega rojstva, od katerega mineva že 144 let. Pred 4 leti so jo v Vojniku ob galeriji na prostem postavili tudi spominsko obeležje. O njenem življenju je sicer znanega bolj malo, a se tudi ustvarjalci galerije na prostem trudijo, da bi bogato dediščino Doroteje Hauser približali širši javnosti. Te poslikave smo izvedli na ta način, da smo po noči oziroma v mraku z projektorjem projicirali kopije teh škarjerezov na pročelja galerije. Smo zarisali obrobe vzorcev, ne? Potem smo pa naslednji dan podnevi smo pa te motive z akrilnimi barvami pobarvali. Seveda, s tem bomo še nadaljevali, mislim, da so še ideje, so še garaže v Vojniku, to se pravi pri športnem centru bojo še športni motivi, ki jih je Doroteja Hauser naredila. Pa še kaj se bo najdel, žele je na občini, da bi prišla en tak vinski motiv tam ob stari trti. Se pravi, pa še danes mi je predsednik katoliškega društva Beno Podragaj rekel, da bi pa tudi na Janejo dom naredili 2 poslikavi, seveda mečkem bolj božično obarvani, kar bi sodelo tudi v kontekst božičnega Vojnika. Otvoritev razširjene galerije na prostem pa ni edini dogodek, ki ga v Vojniškem turističnem društvu pripravljajo v tem času. Letos jih bodo, če bodo razmere dopuščale, izpeljali še kar nekaj. V okviru dogajanja v poletja v Vojniku prirejamo 3 poletne večere v Vojniku, v začetku oktobra pa ponovno 4. srečanje starodobnikov. Upamo pa, da nas bo korona in pa te omejitve nam bo dopustila, da bomo tudi v okviru božičnega Vojnika lahko letos naredili vsaj mali premik naprej v smislu dogajanja. Otvoritveni dogodek je svojim nastopom popestrila Joškova banda, ki pod vodstvom Jožeta Žlausa ostaja zvesta ohranjanju ljudskega izročila.